Lepo pozdravljeni, cenjene gledalke in gledalci televizije Vaš kanal. Po dveletnem premoru zaradi epidemije koronavirusa so posavski župani ponovno obudili tradicionalno ponovoletno srečanje s predstavniki medijev. Tokratni gostitelj je bil radeški župan Tomaž Režun. V zgodbi, ki sledi, boste izvedeli, kakšni so njihovi načrti in cilji. Tokratni gostitelj je bil radeški župan Tomaž Režun. V letošnjem letu so se zadali smel načrt pričetka obnove starega mestnega jedra. Tukaj nas čaka kar trd oreh. Jaz sem prepričan, da en del bomo lahko sami zmogli, en del pa jaz malo pričakujem tudi pomoč, konec koncev pripravljamo tudi odlog, da bodo te zapuščene hiše, ki so drugega reda, niso stanovanjske, da bo pač mogoče še evro dražji, da bodo tudi občani raje prodali, kot pa imeli investicijo, ki ni vredna nič. Veliko se obetajo tudi od turizma. Novost v lanskem letu je bila Ribiška vasica. In jaz sem ponosen, vesel, s 1.1. lansko leto, ko smo štartali z namestitvami, za konec koncev s trženjem, da smo že v lanskem letu v vasici imeli 1700 nočitev in jaz sem prepričan, da moje besede, da se lahko uresničijo, ko sem rekel, da upam, da bo iz te Ribiške vasice ratala Ribiška vas. Zraven pa obenem seveda moraš nekaj ponuditi ljudem, ko pridejo, in jaz verjamem, da imamo kaj pokazati, pa nisem nevošljiv sosedom in jih pošiljamo tudi levo in desno od nas. Ampak v letošnjem letu smo bili nominirani za najtematsko pot v Sloveniji, smo med 37 kandidati osvojili 3. mesto, pa naj ne zveni samo všečno, ampak ko greš z Roglo, Kranjsko Goro, v Špil in si na 3. mestu, smo lahko ponosni v Radečah. Največji projekt v občini Bistrica ob Sotli bo prav gotovo dokončanje hidravličnih izboljšav vodovodnega sistema. V okviru tega projekta rešujemo nekaj manj kot 22 km zastarelih vodovodnih napeljav, kjer smo izgubljali vodo, več kot 30 oziroma celo do 50% vode je šlo v zemljo. To je zelo pomemben projekt, s tem izboljšujemo kakovost dostave pitne vode, predvsem v sušnih obdobjih, kjer imamo nekaj višje ležečih domačij, ki niso imeli vode. Urejali pa so tudi kanalizacijsko omrežje. Drugi največji projekt v kraju pa je izgradnja telovadnice in vrtca pri osnovni šoli. Tukaj gre za 5-milijonski projekt, zelo velik, tudi ne bo v letošnjem letu končan, je planiran za več let, tako da je kar velik investicijski zalogaj za Bistrico ob Sotli, ki je običajno na nekih 2 milijonih evrov. Letos imamo v osnutku proračuna, torej v prvem branju 7 milijona in še nekaj, ker je tukaj zraven še gradnja stanovanj, 3 varovanih in 1 običajno stanovanje v eni naši domačiji. V občini Brežice bodo predvsem nadaljevali dela na sofinanciranih projektih, ki so jih pričeli že lani. Kot je kolesarka praktično proti Krške vasi, hidravlične izboljšave vodovodnih sistemov skupaj z Bistrico. Prav tako seveda se je v letošnjem letu poglavna investicija zdravstveni dom in pa lekarna, in pa seveda si želimo investicije tudi nadaljevati po vseh krajevnih skupnosti. Prav tako želimo letos dokončati še paviljon pri vodovodnem stolpu, ki bo dodatna turistična atrakcija. Zelo pomembno seveda v občini pa bo ponovno ta zagon tega živahnega dogajanja v mestnem jedru, tako jaz upam, da v letošnjem letu bomo ponovno imeli Brežice moje mesto, da bomo imeli mestno promenado in pa ostala dogajanja v mesto, kajti dejstvo je, da seveda občina Brežice sloni predvsem na razvoju turizma, trgovine, kar nam seveda gre tudi zdaj na roko z ukinitvijo Schengena in pa uvedbo evra. V Kostanjevici na Krki velik izziv predstavljajo znameniti leseni mostovi in pa protipoplavna ureditev. Imamo dosti problemov na Krki, severnega bi radi obnovili, delamo v to smer, v tem času se nam je zdaj še tako imenovani tercialski most podrl, tako da izzivi nas kar čakajo, od samih kanalizacij po vaseh in sama Kostanjevica, same občinske ceste, tako da dela nam ne manjka. In tudi samo to protipoplavno zaščito bo treba neki skupni jezik najti z
Kostanjevčani. Treba se bo z direkcijo Cestne zavode, ali oni ustrajajo pri tem projektu tako, kot je bil takrat predstavljen, ali kakšna možnost druga. Če bo tako, kot je bil predstavljen, verjetno potem, kot vidimo iz preteklosti, ne bo nekega skupnega jezika. Tudi v mestni občini Krško bodo najprej zaključovali že začete projekte, kot je obnova doma 14. divizije na Senovem. Državna cesta G1 Krško-Drnovo, potem izvedba projekta, nadaljevanje s projekti glede izgradnje bazena, zaključevanje kolesarskih stez in pa seveda ostali tekoči transferi, izgradnja priključkov, 200 približno priključkov širokopasovnih povezav. Obnovili pa bodo tudi 2 objekta v starem mestnem jedru Krškega. Te 2 objekta pač že nekaj let traja postopek, da bi to odkupili. V končni fazi do tega prišlo po mojih podatkih in gre v revitalizacijo teh 2 objektov za namene poslovno oziroma stanovanjskega dela. Tudi v Sevnici v letošnjem letu zaključujejo velike sofinancirane projekte. Novogradnja osnovne šole Ana Gale, 4-milijonski projekt, ki je že v izvajanju in se bo v letu 2023 praktično zaključil oziroma ob koncu leta. To je osnovna šola s posebnimi potrebami, ki je zelo pomembna za naše okolje. Še en večjih projektov pa je dograditev osnovne šole Blanca. Dobra 2 milijona in 300 tisoč evrov vreden projekt bo izpolnjeval potrebe naših najmlajših predšolskega varstva na Blanci, kajti ta osnovna šola je v preteklih letih sprejela pod svojo streho 4 oddelke vrtca in prostorska stiska je bila tako huda, da je to res nujna dograditev, ki bo dokončana do sredine letošnjega leta. Nadaljujeta se še 2 projekta z področja komunalne infrastrukture, hidravlične izboljšave vodovodnih sistemov in gradnja kanalizacijskih sistemov v Sevnici, hidravlične izboljšave po območju celotne občine. Vsi župani pa so ob začetku svojih mandatov poudarili željo po nadaljnjem tvornem sodelovanju znotraj regije Posavje. Na letni tiskovni konferenci Nuklearne elektrarne Krško je dolgoletni predsednik uprave Stanislav Rožman napovedal svoje slovo z vodstvenega mesta. Elektrarno je vodil celih 34 let. Njegovo mesto bo v aprilu prevzel Gorazd Pfeiffer. Spomladi bo Rožman vodenje elektrarne predal dozdajšnjemu vodji proizvodnje v nuklearki Gorazdu Pfeifferju. Jedrska elektrarna ima izjemno ekipo, ki vstopa na odgovorne funkcije, tako da smo prepričani, da se bo kontinuiteta stabilnosti in varnosti nadaljevala. Vizija je dobro postavljena, elektrarna je v izredno dobrem stanju in nima smisla hudo spreminjati vizijo. Stati tam, kjer smo, na vrhu, blizu vrha, bi rekel, tako na državnem kot mednarodnem področju. In to vzdrževati s novo ekipo, ki prihaja. Elektrarna je v teh dneh pridobila še zadnje mednarodno okoljevarstveno soglasje potrebno za podaljšano obratovanje. Čaka nas dolgoročno obratovanje naslednjih 20 let z občasnim preverjanjem, se pravi 10-letnim preverjanjem, ki prvo poteče naslednje leto, potem leta 2033 novo in tako naprej. In upamo, da izkoristimo elektrarno v polni meri. Elektrarna je res v dobrem stanju in bi bilo nespametno takšno elektrarno ne voziti dobro in za dobrobit vseh nas, ki smo potrošniki električne energije. V minulem letu so tudi sklenili varnostne nadgradnje elektrarne. Prav tako se izteka njena prvotno predvidena življenjska doba. Elektrarna vstopa z naslednjim letom v tako zvano dolgoročno obratovanje ali podaljšano obratovanje za naslednjih 20 let. Mi smo seveda zaključili vse, kar se je od nas pričakovalo in zahtevalo z upravnimi odločbami. Prvič je to varnostna nadgradnja, ki je potekala 10 let, je v celoti zaključena. Je zaključena med prvimi v Evropi, ne samo torej pri nas.
Drugi velik obseg je bil 10-letni varnostni pregled, ki ima 17 varnostnih faktorjev, po katerih se ocenjuje stanje elektrarne. Tudi tu so bili vsi elaborati predani Republiški upravi za jedrsko varnost, tako da smo zdaj v fazi prioritizacije, torej prioritet za naslednjih 10 let, delovnih prioritet, ki ne bodo neke velike vsebine, pa vendar. Torej, ta obseg je končan. Zaključeno je naše delo na področju okoljevarstvenega soglasja za dolgoročno obratovanje. Zelo pomemben, zelo izpostavljen postopek, upravni postopek, ki je imel tudi mednarodne dimenzije z čezmejno presojo sosednjih držav, vključno z Nemčijo. Četrta stvar, ki seveda ni realizirana zaradi naše nesposobnosti, ampak ni realizirana zaradi nesposobnosti ostalih inštitucij, to je izgradnja trajnega odlagališča, tako da imamo v prihodnje dodaten izziv začasnega skladiščenja nizko- in srednje radioaktivnih odpadkov. Eden izmed izzivov novega vodstva je tudi v doglednem času začeti gradnjo trajnega odlagališča za nizko- in srednje radioaktivne odpadke. Ja, smo tudi aktivni, precej smo aktivni pri tem, seveda nimamo popolnega nadzora, to je stvar ministrstev, da to izvedejo. Mi vlagamo v del naše v bistvu proizvodne cene, gre za to in že dolga leta in seveda to je vse, kar lahko mi naredimo, vse ostalo je na nivoju države in ministrstev. To ni edini izziv za generacijo, ki vstopa. Izzivi seveda ostajajo, kako ohraniti to raven obratovanja, to raven jedrske varnosti, okoljske sprejemljivosti. Tako da ti izzivi ostajajo. Drugo skladišče odpadkov, to je suho skladišče jedrskega goriva, ki je v domeni nuklearke, pa je pripravljeno za prevzem. Pričakujemo tehnični pregled nove zgradbe, v katero bomo pospravili en del izrabljenih gorivnih elementov, blizu 600 izrabljenih gorivnih elementov preide v mesecu marcu s prvo kampanjo v suho skladišče. Predtem nas čakajo testiranje, tako imenovani dry run testiranje, se pravi brez goriva, se pripravi, se pregleda, da so vsi postopki, procesi primerni in čaka nas prva kampanja, ki naj bi bila končana potem konec poletja, konec jeseni, bomo še videli točno. In se nadaljuje potem s kampanjami v naslednjih letih. Sicer pa sogovornika leto, ki je za nami, ocenjujeta kot uspešno. Leto 2022 je bilo za nas po eni strani težko, po drugi strani uspešno. Zakaj težko? Težko zaradi razmer na področju energetike v letu 2022, povzročenih zaradi energetske krize, povzročenih zaradi ostrih klimatskih razmer. Uspešno leto pa zaradi naše obratovalne stabilnosti skozi celo obdobje, ko so bile razmere najtežje, ko so bila pričakovanja najvišja, je elektrarna dokazala in obratovala na polni zmogljivosti celo obdobje, kar je seveda bilo še posebej cenjeno letos, ko so bile razmere res zaostrene, ko je energije pričelo primanjkovati, ko je bila zanesljivost obratovanja in predvidljivost obratovanja visoko pričakovana. 2% manj proizvedene električne energije je predvsem posledica izjemne suše, zelo težkih hladilnih pogojev z nizkim vodotokom reke Save, deloma pa tudi zaradi nekaj dni podaljšanega remonta.
o katerem smo poročali, ki je bil povzročen na področju zamenjave visokotlačne turbine zaradi dobavitelja, kakršen je pač bil. Obstoječa nuklearka na izgradnjo novega bloka nima vpliva. Nismo mi glavni akterji pri tem, seveda bo vpliv tudi na nas, če do tega pride. Predvsem, kot sem rekel, bi si želeli, da se ta kultura, ki se je ustvarila v obstoječi elektrarni, prenese na NEK2, na JEK2. Seveda preliv kadrov, usposabljanje kadrov, najbrž bomo deležni tega tudi v NEK, ampak to je stvar družbenikov, ki se bojo odločili za to, da bojo elektrarno pripravili in zgraditi. Pfeiffer sicer mandat predsednika uprave NEK nastopi 10. aprila. V Slovenski vojski dan slovenskega vojaškega letalstva praznujejo v spomin na prvi izvidniški bojni polet na Koroško. Izvedli so ga pripadniki ljubljanske stotnije 12. januarja leta 1919. Poleg slovesnosti so odgovorni na obrambnem ministrstvu predstavili tudi potrebe po novih zaposlitvah podpornega letališkega osebja v vojašnici Jerneja Molana Cerklje ob Krki. Vojaško letalstvo v današnjem času deluje v sklopu 15. polka vojaškega letalstva. Izvaja nadzor, zaščito, kontrolo in pa povedovanje z zračnim prostorom Republike Slovenije, izvaja zračni transport, zračno podporo enot Slovenske vojske, sodeluje v sistemu zaščite, reševanja in pa pomoči, je integriran v strukturo zavezniških sil, področja nadzora in pa zaščite skupnega zračnega prostora držav članic zavezništva. Zagotavlja pa tudi delovanje letališč Cerklje in Brnik, logistično pa podpira vse enote slovenskega vojaškega letalstva. Zelo pomemben del je prav gotovo zaščita in reševanje v primeru naravnih nesreč. Največja lani je bil požar na Krasu. Ko je slovenska vojska odigrala ključno vlogo pri gašenju iz zraka. Videl sem nekatere med vami, ki ste bili tudi tam prisotni, in na tem mestu se vam iskreno zahvaljujem vsem, ki ste dali takrat v nemogočih razmerah vse od sebe. V lanskem letu je slovenska vojska za potrebe reševanja, nujnih medicinskih prevozov in gašenja letela rekordnih 1138 ur. Imamo namen vlagati v novo floto, imamo namen vlagati v nove kapacitete, predvsem pa tudi v gradnjo hangarja za novo transportno letalo, ki ga bomo pričakali po vsej verjetnosti letos. V tem času so v vojašnici Jerneja Molana Cerklje ob Krki pričeli tudi z zaposlovanjem podpornega letališkega osebja. Razpisujejo 100 delovnih mest za stalno sestavo Slovenske vojske in pa 100 mest pogodbene rezerve. Potrebe zaposlovanja so zaradi tega, ker je cilj samega projekta modernizacije letalske baze, da torej še naprej ostane glavna letalska baza Slovenske vojske in pa predvsem cilj naših zavez v zavezništvu v zvezi NATO, da letalska baza Cerklje postane prednja letalska baza za potrebe zavezništva. Na samem letališču je trenutno zaposlenih okoli 400 pripadnikov in pripadnic Slovenske vojske. Letalska baza je načeloma nepremestljiva enota, se pravi, mi predvsem zdaj iščemo podporno osebje, tako kot sem prej omenil, recimo gasilske službe, voznike, podporo, tako da v vojski sicer nikoli ne veš, kaj je premestljivo, kaj je nepremestljivo, ampak lahko rečem s 95% gotovostjo, da je to nepremestljiva služba. Potrebovali pa bodo tudi 100 pripadnikov pogodbene rezerve, ki bodo potrebni predvsem za varovanje samega letališča. Pogoj za to je odslužen vojaški rok oziroma nudimo usposabljanje temeljno za pridobitev letega, starost 18 do 50 let, z možnostjo službovanja do 60 let. Obveznost teh pripadnic in pa pripadnikov je pa nekaj 30 dni na leto z dnevnim nadomestilom.
Namreč, ko bodo v Slovenski vojski potrebovali le te pripadnike in pripadnice rezervnega sestava, jih bodo po potrebi upoklicali. Konec decembra je dolgoletni plesni učitelj, sodnik in ustanovitelj največje posavske plesne šole, plesni klub Lukec Dušan Vodlan, s prireditvijo Vihar 4 desetletij obeležil 40 let plesnega udejstvovanja v mestni občini Krško. Plesna ponudba v Krškem ob njegovem prihodu bila precej skromna. Na začetku, ko sem začel, ni bilo plesa skoraj nič v tem koncu Slovenije. 13. decembra leta 1982 sem prišel na prvo vajo z vlakom iz Laškega in na Senovo, kjer se je ustanovila folklorna skupina Svoboda Senova. Začetki so bili torej folklorni. Najprej smo začeli s folklorom in potem sem že po 3 letih delovanja sem iz mlajših teh folkloristov ustanovil prvo plesno skupino Ritem, ki se je imenovala, in smo že začeli tudi z nastopi in raznimi prireditvami. Leta 1985 sem že začel tudi z samostojnimi koncerti, od uro pa pol do 2 ure. Vsi moji takratni člani in plesalci so se predstavljali v občinstvu v Krškem. Tako se je Vodlan tudi preselil v občino Krško. Leta 1986 sem se uredil status svobodnega umetnika oziroma samostojni kulturni delavec in tako sem se tudi leta 1987 preselil v Senovo. Žena je dobila službo, jaz sem tako imel svoje delo in pa seveda stanovanje so nam uredili tu in tako smo od leta 1987 pač tle in lahko rečem, da smo uspešno vseh teh letih peljali to plesno zgodbo. In kaj si Vodlan šteje za največji uspeh kariere? Največji uspeh bi lahko rekel, da sem, ne vem koliko, 100.000 ljudi se šlo proti mojih tečajev in tekmovalcev, ko sem jih treniral. In pa seveda naslov svetovnih prvakov, državnih prvakov, nič koliko, evropskih prvakov, nič koliko, pa tudi drugih medalj, pa drugih finalnih uvrstitev. Največ si pač sem ponosen na moja 2 otroka, ki seveda to nadaljujeta, ker ni večje sreče od starša, ki je 40 let pa celo življenje posvetil enemu hobiju, ki je nastal v bistvu poklic in pa da to nadaljuje njegovi otroci. To je največja nagrada, ker tudi če bi komu drugo to predal, ne veš nikoli komu si dal, tako pa veš komu si dal. Sicer se s plesom ukvarja že vse svoje življenje. Lahko rečem, da mi je bil ples dan v zibelko, zato ker sem z glasbo in s plesom, tudi moji starši so plesali pač ljubiteljsko, in tako sem dobil te gene in mi je to bilo v bistvu, tako sem rekel, dano v zibelko in uživam kot tekmovalec, ker sem še plesal standardne latinsko-ameriške, pa seveda kot folklorist, ker sem celo Evropo in tudi nekaj izven Evrope prepotoval na festivalih folklornih, standardnih latinsko-ameriških plesih, na tekmah s svojimi sinovi, s svojimi tekmovalci. In to je moje življenje. Ples je v bistvu moje življenje. Je pa bilo tudi obdobje, ko je Vodlan plesne čevlje zamenjal za kolo. To je bilo pa obdobje od leta 2002 do 2012, ko sem tistih letih po 2000 sem se s Sebastianom pogovarjal in je rekel, da bo nadaljeval to, kar jaz pač delam, in sem dobil malo več prostega časa s tem, ker sem njega upeljeval v treninge, da je prevzemal druge pač treninge moje in tako sem začel malo kolesariti, najprej za rekreacijo, tako smo rekel, 2 leta, ampak potem me je malo zagrabilo, pa so pa bili tudi taki ekstremni podvigi za moje leta in tako naprej. Tako da bilo je zelo dobro obdobje, tudi cela družina me je podpirala, tudi na vseh projektih so bili z menoj, tako da imam lepe spomine in tudi bom rekel, da je treba včasih tudi trpeti, da doživiš nekaj lepega oziroma da zmagaš. Ni vse čisto enostavno. Tudi na moje plesni poti so bili polena pod nogo, pa take stvari,
tako da sem kar trpel, marsikdaj kakšno noč ne prespal iz razmišljanja, ampak na koncu se vse poplača. In če si vztrajen, in če si, bom rekel, da se ne bojiš, da se ne bojiš izzivov, da si iskalec, da si zalezovalec. Jaz skozi razmišljam, skozi neke zgodbe si pač zastavim kakšne projekte in nikoli ti ni dolg čas. In zato iz takih zgodb lahko nastanejo tudi velike zmage. Pred 2 leti je Vodlan s še nekaterimi somišljeniki zaradi dolgoletnega nestrinjanja z vodenjem Plesne zveze Slovenije ustanovil novo zvezo. Jaz sem, tako se rekel, ustanovil Umetniško plesno združenje Slovenije. Imeli smo že 2 državna prvenstva. V naslednjem letu bom dodal še slovenski pokal v marcu in pa Umetniško plesno združenje bo organiziralo festival v Opatiji, to se pravi Opatija Open. Junija imamo državno 3. in v oktobru bomo imeli pokal za Umetniško plesno združenje Slovenije. To so moje načrti za naslednje leto. Moram reči, da v našem izvršnem odboru, ali pa kako smo ga imenovali predsedstvo, imam kar nekaj mladih in nadebudnih trenerjev, koreografov, ki mi pomagajo. Tako da za prihodnost se ni bati. Tudi jaz, ko bom enkrat pač mogel to pač malo na stranski tir dati, bom imel sigurno sledilce, ki bodo to nadaljevali in to me veseli. To me sploh veseli in vedno sem s tem razmišljal, da vse, kar bom naredil, da se to nadaljuje naprej, da potem ne zamre. To je moj cilj in ga bom dosegel. Vodlan, ki pravi, da je ples umetnost in da mu pomeni vse, je vrsto let tudi že mednarodni plesni sodnik. Toliko smo pripravili v tokratnem Posavskem obzorniku. Vabljeni v našo družbo znova čez 14 dni. Lahko noč.